Podjetje HBCDO ima že kar bogato tradicijo. Zanima nas, kako se je vse skupaj začelo pred mnogimi leti. Ja, pred davnimi, 26 leti smo leta 1991 kot marsikdo drugi nekako zapustili varno zavetje služb in se odpravili na podjetniško pot. En izmed njih sem tudi bil jaz, ki smo začeli začetka z nule. Začetki so bili težki, sploh takrat je bila situacija finančna, plačilna, zelo, zelo negotova, ampak nekako cilji so bili, želja je bila, volja je bila in skozi leta z majhnimi koraki smo pričakali to 26-letnico. Kaj mora imeti podjetnik tisto, da uspe, da v 26 letih ustvariti toliko blagovnih znamk, pa da ste še vedno na tržišču tako uspešni? Predvsem potrpljenje, ne? Potrpljenje, debelo kožo, pa cilj, vizijo. Vizija je tisto, kar ti da moči, ker verjamte, da v tem obdobju je bilo in sponov in pacov, bili smo gori, bili smo doli, bile so krize, bile so sponi. Ampak ta obdobje treba prebroditi, potrebno je nekako verjeti v sebe, v svoje delo, v svoje ideje. In s časoma potem pride, rezultati vedno pridejo, če človek korektno do sebe in do okolice in pošten do dela, in rezultati pridejo. Za podjetje HBCDO, ne? Imate pa še blagovnih znamk, kar veliko. Bistvo, v okviru našega podjetja HBC sta dva segmenta, ki jih močno tržimo. Ne? To je HBK, poslovna darila, promocijska darila. To tržimo tudi v tujini, imamo pisarno na Dunaju, imamo pisarno v Lozano, v Švici. Sedaj s 1. januarjem začenjamo v Budimpešti, delamo tudi nekaj preko Zagreba. Lani smo tržili preko 30 držav po celem svetu. Tukaj tržimo predvsem promocijska in poslovna darila. Potem drug segment pa je majice.si, kjer pa za končne kupce potržimo potiskane majice, polovere in razna takšna zanimiva darila ali pa tudi osebna oblačila. Kaj je tu v tem področju, na tem segmentu pomembno, da posel laufa, da ste skozi zraven v tem razvoju digitalne tehnologije? Predvsem mi ogromno vlagamo, tako kot ste rekel, v digital. Mislimo, da je tukaj prihodnost. Imamo vrsto spletnih strani za vsako državo. Tudi se ukvarjamo z socialnimi omrežji ogromno, komuniciramo s kupci, strankami, morebitnimi kupci. Pomembno je biti v trendu. V digitalnem marketingu se dnevno stvari spreminjajo. Ne? In če nisi updatan po zadeve ne moreš slediti in nisi uspešen. Mi tukaj ogromno, kot sem rekel, vlagamo, tudi imamo zaposlene, ki skrbijo samo za to. In tukaj mislimo, da je prihodnost. Sploh na tako majhnem trgu, kot je naš, ne? Ker konec koncev zadovoljica samo Slovenijo v tem trenutku ni dovolj. Ne? Mi že leta gledamo čez mejo, delamo za tujino. V lanskem letu je bil delež, nekoč smo rekli izvoza, danes več ni izvoz, ker je večina v Evropsko unijo, ampak delež prodaje izven Slovenije blizu 40% našega celotnega prometa. Ne? Tako da ta trend se dviguje z vsakim letom in cilj nam je nekje, ne vem, parih letih, ta delež močno preseči preko polovice. Ne. V Evropi skupni, v svetu je nekako naša ekspanzija. Tukaj mi vidimo našo prihodnost. Ne. S tem se tudi število zaposlenih povečuje, ne? Koliko vas je sedaj trenutno? V tem trenutku nas je 12. Tudi pri nas so sezone, do nas je že tudi več, zdaj ko je januar, februar, zdaj je malce manj. Zdaj, ko pride obdobje toplejšega vremena za majice, pa spet več. Ja, vsako leto dodatno zaposlujemo. Tudi trudimo se, da so naši sodelavci zadovoljni, da je delo nekako, da uživajo v službi, koliko lahko, ne, se vemo, kak je to. Ampak tudi na tem ogromno gradimo, da je delovno okolje prijetno in spodbudno. Kakšen je vaš način vodenja podjetja, tudi odnos do zaposlenih? Ne vem, to bi morali vprašati zaposlene. Jaz si želim biti ob enem prijatelj, pa po drugi strani pa tudi nadrejeni. Zdaj, sinteza tega je včasih možna, včasih ni. Ne? Trudim se biti dober šef, upam, da mi to uspeva. Kaj pa kot Maribor, kot okolje, Maribor, mesto, kako to ocenjujete? Vredo, da ste tu blizu mesta, v mestu? Maribor, ne vem, jaz sem rojen Mariborčan, zato je za mene Maribor najlepše mesto na svetu. Ne. Tudi če tako iskreno povem, nikoli nikdar nisem imel druge firme in težko primerjam.
Zagotovo so mesta na svetu, kjer je poslovati enostavneje. Zagotovo so tudi kraji in mesta, kjer je to teže. Sloveniji poslovati ni lahko, sploh nekako še ne sprejemamo podjetnikov kot ljudi, ki delajo nekaj dobrega. Percepcija v družbi je, da je ponavadi podjetnik tisti, ki izkorišča delavce, ki ne plačuje davkov, ki ne vem, zaposluje na črno. Jaz mislim, da je pa vseeno več takšnih, ki pa delajo pošteno in dobro in hočejo z nekim trudom in z nekimi novimi idejami ustvarjati dodano vrednost. Kar pa je na konec koncu tudi dobro za celotno družbo. Ne. Vse konec koncu gonilo družbe so vedno bili podjetni ljudje. Želimo vam še veliko dobrih idej naprej. Hvala vam, hvala vam. Vam tudi.